Zavest o pomenu Primoža Trubarja za Slovence in slovensko kulturno zgodovino so skozi stoletja utrjevali mnogi raziskovalci, ki so z različnih vidikov orisali njegovo delovanje. Eden najpomembnejših trubarologov, ki je v drugi polovici minulega stoletja celovito raziskal in predstavil Trubarjevo življenje in delo, je bil mariborski teološki profesor dr. Jože Rajhman. Leta 2024 bomo obeležili stoletnico njegovega rojstva, zato bomo v prihodnjih nekaj letih spominski dan Primoža Trubarja v spominjanjih počastili s tako imenovanim Rajhmanovim predavanjem, s katerim želimo predstaviti trubarološko delo tega pomembnega mariborskega teologa in filologa. Jože Rajhman se je rodil 17. novembra 1924 v Sromljah pri Brežicah, kjer je njegov oče, zaveden Slovenec z avstrijske Koroške, ravnateljeval v osnovni šoli. Kmalo se je oče s 5 otroki, mati je umrla, ko je bil Jože star 4 leta, preselil v Celje. Osnovno šolo in prvi 2 leti gimnazije je obiskoval v Celju. Vendar je vsa družina že v prvih dneh vojne morala zapustiti dom. Kot zavednega slovenskega učitelja so Nemci očeta z vso družino že 10. junija 1941 izgnali v Srbijo, kjer jih je sprejela družina pravoslavnega duhovnika v Ranđelovcu. Jože je v Nišu nadaljeval gimnazijo in jo z odliko končal leta 1943. V Nišu je kot železničarski uslužbenec ostal do konca vojne, ko se je družina konec junija 1945 vrnila domov. Za krajši čas se je zaposlil v uredništvo Mohorjeve družbe v Celju, jeseni 1945 pa se je vpisal na Filozofsko fakulteto Univerze v Ljubljani. Vendar je ta študij v zimskem semestru 1947 prekinil in nadaljeval na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani. V duhovnika je bil posvečen leta 1950. Študij slavistike in romanistike je nadaljeval in leta 1962 diplomiral tudi na Filozofski fakulteti, in sicer na slavistiki in romanistiki. Leta 1972 je obranil doktorsko tezo z področja filologije na Filozofski fakulteti in leta 1973 še drugo disertacijo oziroma doktorsko tezo na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani, oboje z področja raziskovanja dela in življenja Primoža Trubarja. Možnosti raziskovanja in znanstvenega delovanja zunaj cerkvenih institucij so bile po letu 1950 omejene in le postopoma po letu 1970 so teologi v svojih razpravah posegali tudi na druga znanstvena področja ter v nekoliko manjši meri nadaljevali tradicijo močne prisotnosti duhovnikov v slovenski kulturni in narodni zgodovini. Šele z začetkom izhajanja revije Znamenja leta 1971 se je odprla možnost za objavljanje tudi že polemičnih teoloških razprav, ki pa so vse bolj dobivale znamenja svojega časa. Druga generacija slovenskih teologov, kamor lahko štejemo Jožeta Rajhmana, se je na vsakoletnih teoloških tečajih za laike po letu 1971 soočala z aktualnimi družbenimi vprašanji, ki so jim bila dovolj močna spodbuda za neprestano iskanje svežega, sodobnega teološkega izražanja, in šele v desetletjih 1970-80 je slovenska pokoncilska misel dobila priložnost, da se je v polni meri tudi v pisnih razpravah razširila med Slovence.
V teh okoliščinah je deloval tudi mariborski teološki profesor Jože Rajhman, ki je raziskoval začetke slovenske teološke govorice, v luči pokoncilskih prizadevanj pa je preučeval sakralno govorico in njen pomen v sodobni evangelizaciji. Kot duhovni teolog in duhovni vodja mariborskega bogoslovja je vzgojil veliko število mariborskih duhovnikov in tako zaznamoval določeno obdobje v slovenski teologiji. Kot dolgoletni izredni profesor na teološki fakulteti je svoja teoretična izhodišča iskal v srednjeveški mistiki in jih dopolnjeval z izsledki sodobnih mislecev. Študentom in izobražencem je predaval o iskanju smisla sodobnega človeka. V pokoncilski teologiji je iskal nove izraze in novo govorico, s katero je izražal svoj odnos do Boga in človeka. In predstaviti želim njegov opus in s poudarkom na vsebinah z področja protestantske teologije. Celotna Rajhmanova bibliografija obsega okoli 480 enot, začetne objave pa segajo v leto 1968, ko je nastopil službo spirituala in bil kasneje izvoljen v naziv docenta. Že prve znanstvene razprave dajo slutiti, da je največji del njegovega raziskovanja namenjen slovenski protestantski misli in njenim akterjem v 16. stoletju. Po letu 1975 začne objavljati razprave z področja pastoralne teologije, duhovne teologije, teološke antropologije, ekleziologije in ekumenizma. Slovenski protestantizem ostaja prevladujoča tema njegovih raziskav. Na to temo izidejo monografska dela, kot je izid obeh dizertacij, teološke in filološke, pod naslovom Prva slovenska knjiga v luči teoloških, literarno-zgodovinskih, jezikovnih in zgodovinskih raziskav. 1977 in teološka disertacija, ena dolga predgovor k Novemu testamentu leta 1986. Naslednje monografsko delo je esejistična podoba Trubarjevega sveta z naslovom Trubarjev svet, ki izide leta 1986. Pisma Primoža Trubarja, prav tako 1986, Pisma slovenskih protestantov 1997. Teološke razprave v samostojnih delih predstavljajo skripta z teološke fakultete in učno gradivo za slušatelje katehetskega tečaja. Leta 1996 pa izide zbirka njegovih misli Božje okolje v človeku. Pa poglejmo, kakšen je Jože Rajhman kot literarni zgodovinar, trubarolog. Kot katoliški duhovnik in profesor pastoralne ter duhovne teologije na teološki fakulteti je v svojem raziskovalnem delu sistematično raziskoval Trubarjevo življenje in delo ter tako prispeval enega najbolj celovitih vpogledov njegovo teološko podobo, ob čemer pa je oblikoval tudi svojo teološko misel. Cilj in smoter njegove teološke misli je človek, preko katerega išče pot do Boga z novim izrazom in teološko govorico v različnih človekovih življenjskih razsežnostih. Tudi subjekt njegove obravnave, se pravi Primož Trubar, je konkretna osebnost v določenem zgodovinskem okolju, ki je izpostavljena vsem idejnim, kulturnim, verskim in obče človeškim vplivom, ter se v teh okoliščinah odloča za neko drugo obliko krščanstva, kot je bila dotlej običajna. V obravnavi in iskanju teoloških tokov znotraj protestantskega gibanja sredi 16. stoletja, Jože Rajhman osmisljuje religiozne in kulturne vzgibe, ki so vodili slovenske protestante v njihovi odločitvi za slovensko pisano besedo kot sredstvo,
s katerim bodo svojemu preprostemu človeku posredovali Božjo besedo. Prvo razpravo v zvezi s slovenskim protestantizmom je objavil leta 1968 v Bogoslovnem vestniku in sicer je bila to ocena dela avstrijskega protestantskega škofa Oskarja Sakravskega, ki je bil kasneje tesen Reichmannov sodelavec na področju raziskovanja slovenske teološke misli. Že iz tega zapisa lahko razberemo, da je Reichmann zaznal in čutil vrzel o tem takrat že precej raziskanem obdobju slovenske kulturne in literarne zgodovine in sicer tehtnejše teološke raziskave so se do takrat redki lotili problema teoloških smeri v slovenskem protestantizmu, da bi ga ovrednotili v njegovi teološki podobi. Nekatere starejše razprave so prinašale bolj ali manj neobjektivne podobe slovenskih protestantov, saj so nastajale v duhu časa. Seveda pa tudi katoliški teologi niso mogli mimo negativnega vrednotenja reformacijskega dogajanja. Tako je Jože Reichmann v svojem prvem objavljenem zapisu napovedal svojo nadaljno raziskovalno pot, ki ga je poleg številnih filoloških in teoloških razprav pripeljala do bogate bere okoli 130 razprav z področja protestantizma, k čemer je treba prišteti že omenjene 4 monografije. Leta 1969 je v Bogoslovnem vestniku objavil razpravo o Trubarjevih ekumenskih nazorih, kjer je zapisal svoje videnje in nakazal kasnejšo metodologijo raziskovanja v pokoncilskem duhu, ki teži za tem, da se moramo nujno ozreti v preteklost in nepristransko ovrednotiti okoliščine, ki so privedle do določene zgodovinske podobe časa, v kateri so nastale ločene krščanske skupnosti. V razpravi Reichmann razčleni ekumensko gibanje v slovenskem prostoru, ki ga označujeta katoliški in protestantski ekumenizem 16. stoletja. Izpostavi Trubarjevo pričakovanje tisočletnega kraljestva in napoved nove dobe, ki naj bi napočila s trenutkom, ko se bo evangelije oznanjal v vseh jezikih. Opozori pa predvsem na vire, ki obravnavajo dotedanje teološke okvire slovenskega protestantizma. V naslednjih letih začne Reichmann sistematično raziskovati nastanek prve slovenske knjige in leta 1969 objavi prve izsledke. Sooči se s Trubarjevim izgnanstvom in njegovim uživljanjem v okolje luteranstva, potem, ko je ta že poznal Cvingljance in Kalvince. Zapoznavanje Trubarjeve teološke misli je poznavanje prav teh zgodovinskih okoliščin zelo pomembno. V prvi slovenski knjigi leta 1977, ki je nastala na osnovi filološke dizertacije, se je Reichmann soočil z jezikovnim, literarno-zgodovinskim in teološkim izročilom Trubarjevega katekizma iz leta 1550. Raziskal je vplive in vzgone v kulturnem in duhovnem izročilu Trubarjevega časa, ki so tega slovenskega reformatorja privedli do spoznanja, da lahko svojim sonarodnjakom približa in posreduje Božjo besedo v njihovem domačem jeziku. Knjiga je razdeljena na 5 zaokroženih poglavi. Avtorstvo prve slovenske knjige, vsebina razčlenitev in Trubarjev pojem katekizma, Trubarjeva teološka misel, Trubarjeva pedagoška prizadevanja in Trubarjev teološki slovar. S to raziskavo je na novo osvetlil miselni profil Primoža Trubarja. Izpostavil je izvirnost osebnosti, ki je v slovenskem kulturnem prostoru znala uveljaviti svoje poglede, ki so bili ne glede na tedanje razmere na slovenskih tleh,
specifično slovenski. Predvsem pa je opozoril, se pravi, predvsem pa je Rajhman opozoril na antropološko-humanistično usmerjenost Trubarjeve teologije, ki se je oblikovala po zaslugah Erazma Rotterdamskega, prebiranja švicarskih teologov in njegovega, se pravi Trubarjevega, občudovanja antike. Rajhman je opozoril na močan vpliv švicarskih protestantov, predvsem Bullingerja, na Trubarjevo delo, kar je privedlo do strpnega protestantizma. Sodobni nemški avtor Gerhard Gizeman je Rajhmanu očital, da njegova trditev v zvezi s Trubarjevo usmeritvijo ne drži, ker naj bi bil Trubar izviren luteranec. Ampak Rajhmanova podrobna analiza katekizma je kljub temu pokazala značilnosti, ki so lastne le Trubarju in jih ni mogoče spraviti v to ali ono protestantsko smer. Tako Rajhman govori o posebni Trubarjevi smeri v protestantizmu. Razkril je Trubarjevo demokratično misel, ki se kaže na primer v povsem drugačnem odnosu do kmetov, kot je to prisotno pri Lutru. Poleg tega pa tudi Trubarjevo preporodno misel, ki vsebuje elemente etnične in narodne zavesti. Predvsem pa je v Trubarjevem teološkem slovarju potrdil tezo o temeljnem jezikovno-slovstvenem izročilu, ki sega nazaj do brižinskih spomenikov. Monografija je naletela na pozitivne odzive v slovenski strokovni javnosti, saj je z njo slovenska protestantska misel prvič dobila temeljno teološko študijo, neobremenjeno s poskusi razsojanja, kaj je prav in kaj so zmote v nauku ter ravnanju protestantov. Naslednja monografija, Rajhmanova teološka disertacija, je izšla v jubilejnem Trubarjevem letu 1986 ob 400-letnici smrti Primoža Trubarja in je slovensko literarno zgodovino obogatila za temeljito teološko raziskavo o Trubarjevem izročilu Slovencem v eni dolgi predgovori k Novemu testamentu iz leta 1557. Izšla je kot spremna študija k faksimilom Trubarjeve ene dolge predgovori. Delo je razdeljeno v tri obsežnejša poglavja in to vsebinska razčlenitev razprave, ocena Trubarjevih navedb v sumaričnem poročilu leta 1560-61, Trubarjeve teološke ideje ter Trubarjeva izvirnost in odvisnost. Ena dolga predgovor je nastala potem, ko je Trubar že imel za sabo katekizem, abecednik in prevod Matejevega evangelija. Jože Rajhman je postavil tezo, da pomeni ta razprava namreč preobrat v Trubarjevem delu, saj naj bi šlo za teološki traktat, kar pa predstavlja novo literarno vrsto in sicer prvo znanstveno razpravo. Trubar je z njo pokazal, kako je slovenski jezik sposoben, da v njem napiše znanstveno-teološko razpravo. Hkrati pa je to teološki priročnik, ki ga je Trubar namenil slovenskemu človeku, da bi ga tudi na ta način izenačil z drugimi evropskimi narodi. Namenjena je že zrelemu človeku, ki zna brati ali vsaj razume, kar bere sam ali kar mu bere nekdo drug in mu tudi težja teološka vprašanja niso več povsem tuja. S tekstno analizo ene dolge predgovori je Rajhman utemeljil tezo o Trubarjevi teološki razgledanosti, njegovo navezanost na Melanchtonove in Bullingerjeve ideje, hkrati pa je usporejanjem Bernardove alegorije pokazal na Trubarjevo huteno umetniško oblikovano prozo. Na osnovi tega Trubarjevega dela in tudi v kasnejših objavljenih razpravah je Rajhman zaokrožil podobo Trubarjeve verske in teološke fizionomije.
Kot katoliški duhovnik je objektivno prikazal teologijo slovenske reformacije ter pokazal izjemno poznavanje verskih in duhovnih tokov evropskega 16. stoletja. To je mogoče razbrati tudi iz njegove naslednje monografije Trubarjev svet, v kateri bralca sooča z vznikom slovenske reformacije in delom očeta prve slovenske knjige. Trubarja najprej predstavi v svetu, v katerem je ta živel. Sprva njegovo katoliško in nato protestantsko obdobje, večji del seveda v pregnanstvu. Svet Primoža Trubarja nam je tudi po Rajhmanovi zaslugi danes približan na nov način. To je svet Trubarjevega etičnega programa, ki ga je postavil na čelo slovenskega protestantizma kot najbolj ranljivo točko verskega programa. Je svet, v katerem se je udejanjala ideja narodnega jezika. V jubilejnem Trubarjevem letu 1986 je izšla še tretja Rajhmanova monografija in to znanstvena izdaja korespondence pisma Primoža Trubarja. Pripravil in zbral je transkripcije ter prevode zahtevnih latinskih in nemških pisem ter jih opremil z opombami in znanstvenimi spremnimi besedili, s čimer je mlajšim rodovom omogočil podrobnejše raziskovanje 16. stoletja. Slovensko izdajo pisem je Rajhman omogočil vpogled tudi v obrobnejše dogajanje v Trubarjevem svetu. Pisma predstavljajo vire, iz katerih je mogoče dopolniti podobo slovenske reformacije in njenih akterjev. Že iz naslovljencev lahko sklepamo Trubarjevo svetovljanstvo, njegovo zvezo z evropskimi verskimi tokovi, predvsem pa njegovo prizadevanje za rast slovenske cerkve in šolanje mladih pridigarjev, skratka, skrb za njegovega slovenskega človeka. Trubarjevo dopisovanje s kraljem Maksimilijanom dokazuje pomembno vlogo kranjskega reformatorja v notranje avstrijskih deželah. Razodeva se Trubarjeva vnema za reformacijsko delo, da zverk ga imenuje. Pisma pa so svojevrsten biografski dokument in neodtojljiva lastnina Trubarjeve dobe ter dediščina vseh Slovencev, tako je zapisal Jože Rajhman. Leta 1997 je Rajhman izdal svoje zadnje monografsko delo Pisma slovenskih protestantov kot drugi del korespondence. V njej pa so transkribirana in prevedena pisma Dalmatina, Bohoriča, Krelja, Znojelška, Tulščaka in drugih, ki že predstavljajo drugo in tretjo generacijo slovenskih protestantov. Pisma so razvrščena kronološko. Največji del predstavlja Dalmatinova biblijska korespondenca, iz katere je moč spoznati nastajanje in zaplete okrog tiskanja prvega slovenskega prevoda celotnega svetega pisma leta 1584. V drugi sklop je avtor razvrstil tako imenovana dogmatična pisma, ki so jih slovenski protestanti naslavljali na deželne stanove in druge dobrotnike v zvezi s štipendiranjem slovenskih študentov na nemških univerzah. Posebna skrb slovenskih protestantov je bila namreč namenjena šolanju mladih teologov, ki bi kot pridigarji nadaljevali njihovo delo. Drugo generacijo že predstavlja Jurij Dalmatin, ki je s celotnim prevodom Biblije dosegel vrh slovenskega reformacijskega gibanja, čeprav je ta vzpon pripravil Trubar s prvo slovensko knjigo in svojim reformacijskim programom. Ob kratkem pregledu monografskih del je treba omeniti številne Rajhmanove razprave o protestantizmu in protestantih, ki bi jih lahko razvrstili v štiri vsebinske sklope, in sicer teologija Primoža Trubarja in njegove zveze z evropsko reformacijo, teološka govorica in metodologija prevajanja slovenskih protestantov, biografije slovenskih protestantov,
ter teologija Jurija Dalmatina. Na kratko predstavimo omenjene vsebinske sklope. Teologija Primoža Trubarja. Posthumno je izšla zadnja Reichmannova monografija z naslovom Teologija Primoža Trubarja. V njej ugotavlja, da je Trubarjeva teologija bila bolj življenjska filozofija kot teologija v prvotnem pomenu. Bila je kot instinktivno spoznanje, kako je treba živeti v skladu z evangeljskim naukom. Trubar ni bil dogmatik, bil je pragmatik. Verska terminologija mu je bila okvir njegovi teološki misli. V Trubarjevem teološkem razvoju Reichmann opredeli dve obdobji, katoliško in protestantsko. Trubar je že zelo zgodaj izrazil svojo teološko usmeritev, ko je v duhu Erasmovih in humanističnih načel nasploh in v duhu reformacijskih teženj kritiziral cerkvene razmere na Slovenskem. Katoliški cerkvi je očital zlorabe, predvsem romanja, božje poti, čaščenje svetnikov, zidanje cerkva, drugače pojmuje podeljevanje zakramentov in mašo kot falš malikovanje. V pregnanstvu se je navadil, da je v vseh takratnih teoloških prepirih šel srednjo pot in nikoli se ni spuščal v teološke spekulacije. Njegova teologija je bila teorija, ki je upoštevala prakso, ni bila abstraktna, neuporabna za vsakdanje življenje, temveč je bila vse skozi usmerjena v prakso, tako Reichmann. Trubar se je takratnih reformacijskih teoloških disputacij med Cvinglijanci, se pravi švicarska veja reformacije, in Luterani, nemška struja, v glavnem izogibal. Znotraj reformacije je želel ohraniti strpnost in do nekaterih teoloških vprašanj je ohranil povsem lastno stališče. Reichmann postavlja tezo, da je Trubarjeva teologija prej v smislu preproste pobožnosti kot v smislu filozofsko-teoloških razglabljanj. To mu je v veliki meri pomagalo, da je ohranil pravilno razmerje do preprostega človeka in njegove stiske, pri bogoslužju pa je znal vzpostaviti sožitje med plemstvom in preprostim ljudstvom. Naslednji sklop Trubarjevih raziskovanj bi poimenovali teološka govorica in metodologija prevajanja slovenskih protestantov. Ob raziskovanju slovenske protestantske misli je Reichmann načel vprašanje filozofije jezika, ki izhaja iz Lutrovega pojmovanja narodnega jezika. Lutru je jezik predstavljal človeško sredstvo, v katerem se uteleša duh, in jezikoslovec po njem spoznava božji nauk. Trubarjeva teološka govorica izhaja iz njegove teologije. Je le nadaljevanje njegove biblijske govorice, ko želi Biblijo ali Sveto pismo približati preprostemu človeku. V nasprotju z Lutrom, Trubar ni mogel graditi na tradiciji domače biblijske govorice. Iz izročila brižinskih spomenikov bi lahko črpal religiozno govorico, izročilo ustne molitve in cerkvene pesmi, nikakor pa si ni mogel opirati na pisno teološko besedo, ki bi jo lahko povzel iz tiskanih del. Trubar je razumel lastnost maternega jezika kot vseobsegajočo vrednoto. Postavil je načelo avtonomnosti jezika. Svoj jezikovni nazor je mogel oblikovati ob bibličnem vzorcu, kjer je bilo od najstarejših časov zlitje Božje besede in ljudskega jezika povsem naravna posledica nauka o binkoštnem čudežu, ko so na binkoštni praznik vsi govorili v tujih jezikih in so se vsi med seboj razumeli. Trubar se sklicuje na ta dogodek, ki je po babilonskem stolpu omogočil posvečenje maternega jezika
in ga postavil ob bok svetim jezikom, se pravi hebrejskemu, latinskemu, grškemu. Bibliografije slovenskih protestantov. V slovenskem biografskem leksikonu, enciklopediji Slovenije, leksikonu Cankarjeve založbe in v leksikonu Slovenska književnost so izšla Rajhmanova gesla z imeni vseh pomembnejših akterjev slovenskega reformacijskega gibanja, pa tudi gesla o reformaciji kot verskem gibanju in slavstvenem obdobju. Rajhman je zbral biografske in bibliografske podatke ter leksikografsko obdelal reformatorje in druge z njimi povezane avtorje. Trubarja, se pravi Trubarja starejšega, Felicijana Trubarja, Jurija Dalmatina, Adama Bohoriča, Krelija, Juričiča, Klombnerja in ostale. Tudi to delo je Rajhmana uvrstilo med najboljše poznavalce slovenskega 16. stoletja in na področju protestantike. Teologija Jurija Dalmatina. Ob koncu svoje raziskovalne poti se je Rajhman posvetil raziskovanju Jurija Dalmatina. Z izdajo celotnega prevoda Biblije je predstavljal Dalmatin ob Trubarju vrh slovenske reformacijske misli. Bil je Trubarjev učenec in mlajši sopotnik ter vseskozi zagovornik njegovih idej. Spremljal je njegov življenjski nazor v okviru slovenskega in reformacijskega programa. Njegova izobrazba je bila izrazito humanistična in teološka, v njo pa je vključeval tudi vaje v maternem jeziku, saj je ob vsej široki izobrazbi čutil vrzel predvsem v znanju materinščine, ki je za njegovo življenjsko delo bila še kako pomembna in potrebna. Za Dalmatina velja dokaj jasna oznaka Lutrovca. Dalmatin v slovenski gmajn predgovori bralca odvaja v svet Biblije, tako da mu najprej razloži nauk in nakaže razliko med staro katoliško in novo protestantsko vero. V svojem odnosu do katoliških nasprotnikov je Dalmatin v nasprotju s Trubarjem in Lutrom zelo strpen. Rajhman v tej potezi vidi predvsem Dalmatinov odnos do slovenskega človeka, ki mu izroča svojo Biblijo. Za Dalmatina sveto pismo ni le prva med vsemi verskimi avtoritetami, temveč je edina avtoriteta. Biblija je Dalmatinu torej povsem dovolj, da se človek zveliča, s tem pa zavrača nauk cerkvenega učiteljstva katoliške cerkve. Za podrobnejšo opredelitev Dalmatinove teologije je Rajhman primerjal dve njegovi teološki razpravi. V teološki disputaciji De katolika e katoliči z disputacijo Dalmatin skuša odgovoriti na vprašanje o naravi cerkve in kdo bi se smel imenovati katoličana. Zelo ostro nastopi proti katoliški cerkvi, ki jo v sklepni tezi odreka pravico, da bi se imenovala katoliška, saj se njen nauk ne ujema s temeljnim naukom prvotne cerkve in cerkvene tradicije. Rajhman je opozoril na močan Dalmatinov preobrat od te disputacije do gmajn predgovori. V slednji je Dalmatin svoje trditve znatno omilil. Gmajn predgovor je nastala 10 let po latinski disputaciji in Dalmatin si je v njej prizadeval, da bi Biblija postala del slovenske književne kulture, zato se je tudi v svoji teološki misli približal slovenskemu čutenju in preprostemu razumevanju Božje besede. Prav gotovo pa se v njej ni mogel ravnati po Lutrovem in v takratnem nemškem prostoru sploh grobem izrazju grobijanizmih, ki so bili tuji slovenskemu izraznemu občutju. Dalmatinova značajska tenkočutnost in posluh za odzivnost slovenskega človeka
sta mu narekovala previdnost pri prevzemanju polemičnih jezikovnih izrazov, ki bi jih slovensko uho težje preneslo, tako Rajhman. Dalmatin je namreč ostal zvest čistemu nauku augsburške veroizpovedi, vendar je svojim pojmovanjem teologije vnesel takratni čas ekumenski duh, seveda ekumenski z današnjega pojmovanja. Biblijo je dal vsem Slovencem, ne glede na njihovo veroizpoved, in njegov prevod so kljub protireformaciji uporabljali tudi katoliški duhovniki še celih 200 let, vse do prevoda Japljevega katoliškega svetega pisma, ki ga je pripravil leta 1791. Vpetost slovenske reformacije v evropske zgodovinske in kulturne tokove. Že v pismih Primoža Trubarja in kasneje v pismih slovenskih protestantov je Rajhman nakazal tesno vpetost slovenskih protestantov v evropske zgodovinske, verske in kulturne tokove 16. stoletja. To tezo je utemeljil in podkrepil tudi v objavljenih razpravah in predavanjih po različnih evropskih univerzah. Po Rajhmanu je 16. stoletje vtisnilo poseben pečat evropskemu krščanstvu, ki se ni moglo več odreči ustaljenemu scholastičnemu gledanju na svet. Prav tako pa je izoblikovalo ostrejše meje med evropskimi narodi, ki so živeli še vedno v slogi vse tja do začetkov 19. stoletja, ne da bi se zavedali, da so korenine njihovega samosvojega razvoja že bile vsajene v stoletju reformacije. Ko v slovenskem prostoru govorimo o reformaciji kot o verskem gibanju, moremo z izrazom protestantizem zajeti širše področje delovanja reformacije, ko nam gre že za njene učinke, tako religiozne kot manj religiozne narave. V tej zvezi pa že govorimo o Trubarju kot o očetu prve slovenske knjige, tako izpostavlja Rajhman. In da sklenemo razmišljanje o Rajhmanu kot slovenskem trubarologu. Rajhmanova teološka in filološka izobrazba ter njegova široka razgledanost sta pripomogli k njegovemu bogatemu prispevku v slovenski teološki in filološki vedi druge polovice 20. stoletja. Zaradi izredne duhovne širine mu je nenavadno uspevalo združevati znanstveno in duhovno, tako se njegovo filološko in teološko delo nenehno prepletata in živita eno iz drugega. Kot katoliški duhovnik je bil eden najpomembnejših poznavalcev protestantske teologije na Slovenskem, jo proučeval in približal strokovnjaku ter preprostemu človeku. V svojih literarno-zgodovinskih in teoloških študijah ni razsojal ali obsojal, ostal je pri raziskovanju zvest načelom znanstvenega dela, v katerem je združil bogato filološko, teološko in splošno humanistično znanje. Osebnost in delo Primoža Trubarja sta sinonim za slovensko kulturno zavest, ki je pravzaprav nastala tudi po Rajhmanovi zaslugi iz spoznanja o verskem reformatorju, ki je v želji, da bi Slovencem posredoval živo krščansko vero, dal narodu tudi prvo knjigo. Skoraj 40 let po objavi prve Rajhmanove razprave o Trubarjevi teologiji je katoliška cerkev na Slovenskem posredno pa vendarle nekako rehabilitirala Trubarja. Na simpoziju v Rimu, ki mu je bil posvečen v jubilejnem letu 2008, so slovenski teologi izpostavili prav pomen Trubarjevega pastoralnega dela v njegovi skrbi za slovensko vernost. S tem pa je bilo potrjeno tudi Rajhmanovo prizadevanje, da bi Trubarja obravnavali predvsem kot teologa, ki je svojim duhovništvom, sicer tudi znotraj katoliške cerkve,
dajal zgled hoje za Kristusom, kar je bistvo krščanstva. Reichmann sicer ni doživel sklepnega dejanja v prizadevanju med protestantskimi cerkvami in katoliško cerkvijo za skupen podpis dokumenta o opravičenju, ki je bil dobrih 400 let jedro spora med veroizpovedmi. Soglasje je bilo podpisano 31. oktobra 1999 v Augsburgu, le dobro leto po Reichmannovi smrti, vendar so priprave nanj potekale še v času, ki ga je živo spremljal. Ob vsem poznavanju Reichmannovih prizadevanj za objektiven prikaz protestantske misli 16. stoletja, lahko z gotovostjo trdimo, da je podpis skupne izjave o opravičenju v slovenskih razmerah potrditev Reichmannovih vizionarskih prizadevanj, da bi tudi katoliška cerkev drugače gledala na zgodovinska dogajanja v svoji preteklosti. Njegov ekumenizem je teološko-vizionarski, saj izhaja iz zgodovine odrešenja in iz zavedanja, da je cerkev sveta vedno potrebna prenove. Zato vidi prihodnost krščanskih cerkva v ekumenskem zbliževanju. Tukaj bi mogli potegniti vzporednico z Reichmannovim odnosom do Trubarja. Skoraj 40 let srečevanja s Trubarjem in njegovimi somišljeniki je gotovo pustilo pečat tudi v Reichmannovi teološki misli. Sam je prav tako izhajal iz srednjeveške mistike, iz Stolarja, majstra Eckharta, pri Lutru je črpal osrednje ideje, skozi katere je presojal Trubarjevo teološko misel. Z raziskavami sodobnikov, Bullingerja, Melanchtona, Vlačiča in drugih, je iskal Trubarjeve vzore oziroma izvirnost. Njegova močna, mistična osebnost je doprinesla k temu, da se je vse življenje gibal v krogu enega problema. Trubar in njegov krog so mu bili toliko blizu, da je malo da ne vse, kar je delal, sporejal z osrednjim likom svojih raziskav. Tudi v drugih razpravah z področja duhovnosti, morale, pastorale je redko kdaj izpustil vsaj opasko, tako bi dejal Trubar. S tem zaključujem današnje predavanje o Jožetu Reichmannu, mariborskem teologu in trubarologu, ki se ga moramo spominjati predvsem zaradi tega, ker je živel med nami, delal med nami in ga morda vse premalo poznamo in uvrščamo med pomembne Mariborčane. Hvala lepa.